Gabrieli Babnik dovolj, da živi tudi na slovenski Wikipediji. Potem, ko to napravimo, lahko dodamo članek na ta svoj vnos na koncu tega projekta, kjer se take stvari počnejo v okviru kakšnih študentskih projektov in tako naprej. No, koliko smo opravili takole vnose, popravili vejico, dodali kakšen naslogovni popravek, ne, smo opravili dobro skautsko delo, se počutimo bolje, kot smo se počutili malo prej. En mozaični kamenček smo dodali v skladovnico ali skladišče človeškega znanja, ne, in se nam zdi, da nam ne bo tako dolg čas v prihodnje, pa tudi svet je nekoliko bolj popolnjen, bolj obvladljiv. Wikipedija je zame vzorčna oblika sodobne pismenosti. Če govorimo danes o pismenosti, govorimo o aktivni pismenosti, ne o tem, da se znamo podpisati, da znamo izpolniti obrazec ali pa da znamo ubogati tistega dacarja, ki nam napoveduje, koliko moramo plačati davkov. To ne pomeni biti pismen. Pismen pomeni biti kreativen, pomeni sam sestavljati besedila, sam dodajati informacijo, ne samo informacijo, naj. In če hočemo biti pismeni, če hočemo imeti dobro samo kulturno samo podobo, potem, ja, potem moramo spoznati Wikipedijo, ki nam pa, ne, po bližnici na kratek način in seveda za polno užitka omogoča to kulturno izkušnjo. Kdor bo hotel kaj v tem predavanju še preveriti ali pa kaj dopolniti, dobiti kakšno idejo, kaj početi, ne, si lahko zraka pod Wikipedija za jesenice tele prosodnice priklika preko Google, ne, in želim uspešno delo. Tako, zdaj pa sledi na vrsti. Ne. Jaz sem svoje odrdral, zdaj pa pričakujem, da se je rodilo cel kup vprašanj, ki so za zapornico in ko me čakajo, da pridejo na plan, kaj vprašajte. Se je kdo prestrašil, da je to zapleteno urejati? Ok, to je v redu, ne? To je že dober korak. Zato, ker kaj bil je tudi eden izmed namenov današnjega dne, ker nas je manj se lahko le manj bolj neformalno pogovarjamo, ne? Da ugotovimo, ali bi lahko mogoče tudi skupaj naredili kratek tečaj, a ne, za urejanje. Meni bi bilo kaj tazga zelo zanimiv, zdaj, da čez poletje je čas, ki hodimo precej po svetu in si lahko naberemo tudi kakšnega slikovnega materijala za poslikati, ker manjka oboje in tekstovnega in slikovnega materijala. In če bi bilo med vami recimo toliko interesa, bi naredili približno 3 srečanja, ne vem, to se bi še dogovorila tukaj le v učilnici gore ali pa kje druge, a ne, naredili 3 srečanja po 2 šolski uri in v teh 3 srečanjih bi bili zainteresirani, bi bili toliko delati, da bi lahko pravzaprav zelo samostojno delati po doma, tako pa sem recimo jaz začel ali pa Matjaž ali pa pravzaprav kdorkoli nad nami. A ne. Zdaj, če mislite, da to ne deluje, vam jaz povem, da deluje, zašel že čez take tečaje. Imel sem tudi tečajnike in predvsem tečajnice, ki so bile stari nad 65 let in so preživeli takle tečaje, ne, dobro živijo in tako dobro živijo, pa so zmer bolj aktivni, tako da, če bi bilo še interesa na to temo, a ne, bi jaz predlagal, mogoče se tam na list mogoče poberemo maile in pustite, pa vas poročimo, kdaj bi lahko na to temo kaj se dobili. Spravo, do poletja je še toliko časa, da bi lahko ta 3 srečanja nekam dali, takole mogoče večera, da bi se vse pa dobitnih srečanj uro. Zdaj, kaj so pa predispozicije za wikipedista, ne? Izkazalo se je, da če razumete koncept linka, zapravo, če vi veste, kako link poslati eno variatlo, a ne, pa če znate v Wordu delati alineje, pa če znate, kaj najdete na internetu, je to v bistvu tiste osnove, da boste shodili. Če si sami fotografijate, dajete iz fotoaparata. Če te 4 stvari obvladate,
potem ni nobene uvere več, da bi lahko čisto tehnično, ko ste videli tam, ste mogoče videli, kaj še... Pa to bi se dal tudi naučiti hita, ne? Ta seminar je namenjen dvema usporednima stvarima. Eno je usvajanje tehničnih znanj za urejanje, ki smo videli tiste grozne vlake, da vaja, ne? Malo vaja treba za to, da se znajdemo v tistih vlakah noter, ne? Uporabljaš vmesnik, ki ti to omogoča. Ker tega ni treba na roke pisati, ampak moš pomoč, ki ti pomaga pri tem. Zato, tako da ta Wikipedia je sicer biser porjaznosti, ampak to brezupam po vsem. In hkrati s tem, ko usvajamo tehnične znanja, pridobivamo tudi znanje o tem, kako pisati članek. Vse to, kar je gospod Vladnik povedal, se da se reče še enkrat potem, ko imamo spet ideja, da bi uporabljali besede še ali tmejo se in tako naprej, pa vam jaz povem ali pa pomagam, da gotovimo, kje je tist pravzaprav, kako ne se napiše članek. Čeprav smo zdaj na hitro videli, ampak ko začnemo sami delati, ena dva članka, pa rabiš, da prideš noter v to. Ne? Tako da, Sicer pa administratorji pridejo, pa če so razpoloženi blago, če so manj razpoloženi, pa malo manj blago, opomnijo. Ja, no, vse to po teh treh, v bistvu ideja je potem, po teh treh srečanjih je, da ko boste dobili tako sporočilo, boste vedeli, zakaj ste ga dobili in da je ustrezno v njem reagirano. Ne? Tako, tudi meni se še zmer zgodi, da sem tja kakšen ga dobim, ampak ne dvakrat za isto stvar. Ne? Delam nove stvari in potem kasiraš upozorila zaradi drugih stvari, ne? Vedno bolj zahtevnih, ne? Ampak to te bolj. Kakšne pokrižih vi pripravljate ta predavanja, izobraževanja? Kako? To sami organizirate? To ne razumem. S knjižico podrežete? Kako? Tiska nam dal prostor, tam smo. Tukaj se zavrljde zmenimo, ne se zmenimo tudi za tole. Tisti, ki nam da prostor, tam smo. Ne, ker ste ne, če boste, ne, ja, v redu. Sem tako razumela, da boste že kar izbirali prijave oziroma interesente. Ja, interesente bi pa res zbral. Če bi koga zanimal, vas bom prosil, da mi pustite mail. Potem pa, ko bomo najdli prostor in predavatla in se uskladili z vami o terminu, če imate odbojko vsak četrtek ob šestih, pa sigurno ne boste mogli ob četrtkih, ob šestih še na tečajih. In ko se bo vse to poklopilo, se bomo srečali. Tako bo šlo. Torej pa načrtov več takih še predava, ne? Ampak naslednje bo ulitijo, pa jaz pa sem predvsej pripričan, da ulitijo pa note prišli. Zato smo tako. In jaz, kako je gospod Klavnik povedal, člankov o golici pa v stolu je zelo verjetno ne bojo pisali angleži. Moramo si jih napisati sami. In zato moramo Wikipedija iti in na Jesenice, in v Letijo, in v Maribor, in v Lendavo, in v Koper. Ne gre drugače. Vsaka občina se umisla svojo spletno stran, pa tam napiše ime par stvari, pa potem gre prenavljati, pa se zgubi mnogo stvari. Wikipedija pa kaže, da bo eno tako čudno sposobnost preživetja in bogatenja nadaljnega. Tako da se splača stav prekega konja. Se pa to stavlja v knjižnici, bi to šlo zaradi te muzanske službe, nekaj upravljeno. Pa tudi druge knjižnice, nekatere bolje, nekatere manje, pa nas pa že precej delamo. Moram reči, da smo na razumevanje tudi po ostalih knjižnicah zelo razumeli. Edin, kar je v Ljubljani včasih malo problem, da je že kar inflacija, dogajanje, pa morate že težko najdeš termine. Pa zdaj, da se v končni fazi ljudje nizka sezona pripravi za knjižnice. Zato pa skrajni čas, da mogoče še kaj natimo, pa poči spolite materijalov na perec.
članstva ni, tako da Viki sekta dopušča ljudi tudi ven, ne, samo morate premagati potem to strast v sebi. Ne. Na dvojanih tečajev tudi ne prirejamo. A lahko greš na Jerpovo stran? Ne? Še eno stvar, jaz sem se z gospodom Hladnikom danes prvič srečal, ne, in ga kar tikam. Ne. Navada je, da se Viki pritiski med sabo tikamo. Ne. Tudi no, tudi če vas bo bilo kakšen stric potem tikal, ne, da to pač to pač je. Ne, v Jerpu piše, da uporabniku trenutno okupira resnično življenje in bo nekaj časa manj najavan v Wikipediji, piše tam dejansko je manj aktiven, ne, drugače bo po kjerikoli nočni in dnevni uri si videl Jerpa, kako popravlja za... Wikipedija je pomeni prav poseg v človekovo intimno zasebnost, ne, ker v historijatu točno vidiš, kdo je ob 4 in 3 minute zjutraj aktiven. Ne. Se takoj odzove ali čaka 2 dni, ne, tam vidiš, kaj ljudje pravzaprav počnejo v svojem, v najbolj zasebnih urah. Ne. To je malo tako, ne. Moramo biti malo eksibicionisti, ne, če pa, še, da to preživimo. Ne, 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 pozitivna zasvojenosti. Je pa, ko ga srečaš, to v bistvu napol priznat, ko je pogovor. Ja. Se mislim, da večinoma zdaj ste že postali navada, da se začenjamo predavanja tako sem ta pa ta in sem vikiholik. Ampak ni namen je v bistvu, da trajno prispevate pa madar pomalem, ne? Ker če neko ustvarimo neko pretirano navezanost, potem to lahko pade na nič. Ja, to se je zgodilo recimo pri prvem wikipedistu, mislim, tistem, ki je največ dejavan, Klemen Kocijančič je bil z 2 konjski dolžini pred vsemi ostalimi in je enostavno doživel na bojkot ali izločitev iz skupnosti, prav izgnan je bil outlaw. Ja, se zgodi. To smo se vidi z Matjažem pogovorili, ki smo sem šli. Dogovor v skupnosti, no, mi upoštevamo. Po svoje. Ja, zaneslo ga je. Ne? A veste, vem, če ste gledali Misija Vida, tam je v Minihi v Braziliji, niste Misijo Vida, no tam ne reče Minih, reče, ki so zažgali potem neko tisto samostalno v divini, ne, so rekli, včasih je treba amputirati nogo za to, da preživi čestilno telo. Ja, no, tudi zdaj smo predstavljali v glavnem same lepe izkušnje, celo te zasvojenosti. Ne, Wikipedija ima tudi svoje boleče točke. Ne. Moja boleča izkušnja z Wikipedijo je pismouštvo posameznih kolegov, wikipedistov, ne, ki po črki zakona se obnašajo v zvezi z avtorskimi pravicami. Ne. Recimo, zadnje mesece je tako rekoč prepovedano slikati javne kiparske izdelke in arhitekturo, za katero ne vemo, da je avtor, nismo prepričali, da je avtor že 70 let podrušil. Ker se je noro, ker to posod po svetu počnejo, vsi drugi mediji počnejo, samo na Wikipediji tega ne smemo početi. In je to tako globoko odtrgano in tako v nasprotju z našimi priživetnimi interesi, kulturnimi interesi, da mislim, človek včasih to enostavno vrena pade na oči. Na tečaje se bomo naučili tudi kako preseči to mito. Zato, ker v resnici obstajajo metode, ne, kako to narediš in kako se objavi slika, se pravi tudi kipa pred, ne vem, kakšno na središču resnice je zavoljen objav, ampak tako in tako. Ne? Tako da, v bistvu, je predvsej brezupno, ne, dokar manjka se veš tist drugi del neseljenja na slovensko Wikipedijo iz zbirke, ne, ampak to bomo vdela, medtem ko Rožce pa stale 300 let stare hiše, pa to. Tudi nove stvari so, če mogoče greš na Fabijanijo most, ki smo ga z Ljubo delala, ne, Fabijanijo most je nek silni most, ki smo ga v Ljubljani dobili, končno, jaz sem tam doma, meni je to kolega, bom ne moram pregledati. Kar napišeš Fabijanijo v Lomosno? Si že tukaj, ja. Ja.
To prvi zadetek je Wikipedija. Zorne izkoristiti priložnosti je res sam kriv za svojo žalostno usodo. Ta most je nov, ne, in je v bistvu kot tak ščiten po slovenski zakonodaji, in vendar njegova slika je v tem članku. Se pravi, le ni tako brezupno, kot razgleda na prvi pogled. Pa smo sliko Ljubljanice. Ne, si je most gor v bistvu, ne se veš. Tako da, da se tudi stvari v pod nas slikati. Ne. To je, ta članek smo sestavili, en, ki je kolesar, pa en, ki živi blizu, pa en, ki je gradbinc. Če vidim, da je dve prekladni konstrukciji in tako naprej, tega sigurno jaz nisem pisal. In v bistvu iz tega rata lahko potem članek zelo verodostojno odslikava vse, kar se je okoli tega mostu dogajalo. In to je namen tega, da vso to različnost med nami pravzaprav besedimo skozi en članek. Ja, zelo uživam tudi pri povezovanju teh Wikipedij med sabo, recimo polnih besedil na Wikiviru, na Wikipedijo, ali pa recimo tudi povezave poleg Obisa še recimo na Geopedijo, kjer imamo zemljevide in označujemo lokacije kakšnih nagrobnikov in tako naprej. To so strašno simpatične možnosti, ki se vsako leto kakšna na novo odpre, ne, in zahteva stalno dopolnjevanje člankov. Nič ni dokončano, zmeraj se raste in bar bo ta. Ja, če si glih omenil, ne, recimo, če smo čez poletje, ne, če greš večkrat gor, ne, vsak članek, ne vem, če ste opazili, ima zdaj tudi koordinate. Ne, in če govorimo o neki stvari, lahko označimo, kje ta stvar leži. Jaz vam povem, to je spet moja izkušnja, jaz sem lovil, ker sem vsi govorili, kje je ta lep slab, pa to, in potem so vse sorte poetične opise, kako pridemo, do kje dal, ampak jaz še zmer nisem imel pojma, kje ta slab v resnici je. Ne, zdaj imaš pa koordinate, točno vidiš in potem se tepuje tako, da lahko tudi kot turistični vodnik, če hočemo narediti dobro kaj okay, svojemu okolju, naredimo to kot turistični vodnik. Recimo, če sem jaz, če greš v dolina Vinščice, to bomo pa mečko šli čez mejo, ne? Vinščice je prvi, ja? V bistvu je najbolj začet v kulturnem centru France Prešeljen v Boljuncu in sem zraven dal potem tudi koordinate, ki je ta kulturni center v Boljuncu in če kliknemo, v bistvu se nam to prikaže potem tudi na zemljevidu. Tam greš na Wink Maps, ne? A, kje je to? Dal? Tukaj se podar. Tukaj? Aha, to vidim, da ne, to, ne, jaz na Geopedijo dajem, ne na... Aha, jaz pa dajem, mislim, tudi to samo izvere, ne, ki je. No in je tukaj, potem... Kako me najdi? No, tukaj vidimo pravzaprav, kako najdemo ta Boljunec, ne, in na ta način lahko predstavimo stvari, ki so okoli nas, ne, s tem je najlažje začeti, zato, ker nam dajo veselje, lahko je poslikamo, pa označimo, običajno se najde tle okoli, kjer kar še druga reka. Prvi članek, ki sem ga pa jaz začel, je bil pa v Kanarskih otokih, ki sem jih slučajno bil takrat, ko sem imel nekaj slikovnega materiala. Pozor. Ja, zdaj, če ni več vprašanj, jaz se bom gospodu Hladniku v njeno knjižnice zahvalila vaše najbolj, tudi lahko predavanje je bilo zelo zanimivo in verjamem, da se posekta povečala resnica. Vi ste pridni, pogledani, protestiral na glasa, zdaj do zdaj še ne. Hvala za opis, pa upam, da se še gledaj vidimo. Vse z vami, ne? Še zmer pa vela povabilo, če bi se to hotel glasiti, pa meni tukaj pa mi zapustiti mail, ali se